Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Extreme. Res je, in ljudem ne smejo več obljubljati, da bo naslednji teden spet. Ja, ker zdaj se je zavlekel na 3 tedne. Že ne parkrat se je zgodilo, ni bilo tako. Ja. Grega nam bo kazal trike s kartam. Vidiš, imamo karte zložene po vrst, zdaj si lahko odločite za eno karto, pa bom pokazal trik. Ne boš pogruntil, kjer je. Ne? Tako. Lej, če si zbereš točno 10. karto, vem, kjer je. Aha, okay. Te 30 tudi veš. Tudi. Moram malo preračunati, ker ne vem točno zdaj. Se pravi, nov petek, nov teden, izziv. Nova stvar. Zdaj bomo v današnji oddaji pogledali, kako je najboljši način mešanja kart. Vsi imamo doma karte, vsi imamo neke načine, kako mešati, in zdaj bomo najdel najboljši način, najbolj učinkovit, najhitrejši, in zato bova midva tudi test naredila, kjer je dejansko najboljši. Tako da test bova naredila tako, da pač, če so karte po vrst, se seštevajo točke in manj, ko imaš točk, bolj so zmešane karte. Vse boste mogoče se malo čuden sliši, ampak bomo dojeli med tem, ko bomo igrali. Tako da gremo najprej bomo razložili, kjer je načine. Jaz poznam 3 najbolj znane načine, ker jih imamo, tako da ta prvi najbolj znan način je, se pravi, karte damo na pol, riffle, shuffle ali pa ne vem, mešanje polovičk. Ajde, da že mešamo? Ne, mešamo. To je samo način, zato da sem pokazal. To je ta prvi način in ta je zelo v bistvu cool način za zmešati karte, ker... Jaz ga ne znam. Ja, ampak je najbolj učinkovit recimo v primerih, ko se meša, če hočeš hitro zmešaš, da nimaš veliko dela. No, to bomo videli. Mislim, če je res, to je, zdaj govoriva teorijo, pa bova midva to teorijo preizkusila. Tako da, realno je rečen, mislim, da naj bi vsaj 7-krat, če bi ta naredil riffle, shuffle, je toliko zmešan, da ne moreš si ne zapomniti, da je to čisto totalno zmešano. Se pravi, vsaj 7-krat pomešaš, pa je to. Pol imamo drug način, je ta klasičen način, to kar večino od nas dela, oziroma smo delali, ko še nismo znali riffle, shuffle. Zdaj sem se pa naučil, pa znam. Tako da ta način ni toliko cool, no, za mešati kart. Realno jih zelo malo premešaš. Če bi hotel, da so realno nekako tako zmešane, kot kar 7-krat tisto, kar smo prejšnjo rekli, bi mogel to narediti 10.000-krat. Tako da tukaj je malo problem. To je vse teorija. Mi bomo to vse sprobala, pa bomo videla, če teorija drži. Pa imamo pa zadnji način mešanja, to pa vidimo večino v kazinojih ali pa kjerkoli tako. To je pa, se pravi, karte damo gor na mizo in jih mešamo. Tako. In načini tega mešanja so, v bistvu je zelo kar ena velika teorija okrog tega mešanja, ker bi mislil, da je pač sam na mizo daš pa zmešaš. Ne, so prav pravila, kako moraš na mizi to mešati. In skozi mora vsaka karta se mora vsaj enkrat dotakniti mize, ne sme biti na tleh. Pol vmes imajo, ko ti poberaš karte, ne smeš ti proti cepih pobirati, da jih vidiš, ampak zmeri proti ostalim. Pa vmes imaš pa še načine, da moraš še riffle, shuffle na koncu narediti, se pravi ta zadnjega, pa pol še preložiti kupčke 3-krat, zaradi tega, da je to zares noben ne ve, kje je kakšna karta. To naj bi bil kao najboljši način, ampak v kakšnih kazinojih samo tako pomešajo, dajo skupaj in je to. Tako da zdaj se pa midva kar lotva testa. Ta prvega sva rekla pač riffle, shuffle 7-krat. Jaz sem rekel, da bova 30 sekund zaradi tega, da bo fair. Bova v bistvu vsazga mešala in bova videla, koliko bojo dejansko zmešane karte. Se pravi... ježeš. No, gremo. 3, 4... Zdaj. 1. Upam, da bi vratali 7-krat. 2. Kaj se boš ti 3 mešali 2. Pa še to ni en klinc.
Koliko imaš? Še 6 sekund. Ja, madonna. Sam to je tudi zelo odvisno. Aha, konc. Jaz bom še zadnjič dal. Kaj se neki zakurle, tak alarm je. Ja, prav res. Sam to je tudi odvisno, ne, dole sem pri sebi videl, koliko znaš to. Jaz sem najbrž dole za en klinc. Točno zaradi tega sem pa rekel, da boš ti z mano to delo. Če znaš, je to recimo najboljši način. Če pa ne znaš, je pa boljš tisti, kar delamo mi. Tako da, pa tudi tlej, recimo pri temu Riffle Shuffle, jaz bom tele pustil, bom druge vzel karte. Je tudi fora, če ti, ko ti recimo vzameš na pol karte, moraš zmer gledati, se pravi, ta je bila ta, če gledajo tako, ta je bil ta zgoren del. In ti moraš zmeri začeti iz temu, kar si prepolovil. Se pravi, ne smeš da tega ta prvega na tla. Mora biti ta prva na tleh ta. Zaradi tega, ker drugače se ta karta nikoli ne zmeša. In zaključiti moraš iz to. Ne iz to. Zaradi tega, ker ta je bila že tudi ta zadnja karta na vrhu. Tako da pač to je pravilen način, kako to mešaš, ampak pač še zmer... Zdaj bova mi da to pregledala. Zdaj bova mi da to pregledala in bova dala pauzo in bova rezultate šerala, ko zaključva. Tako da, čau. Ok, sva nazaj. Jaz sem zelo slabo zmešal. Ja, tukaj je tudi pol se vidi, da če ne znaš mešati, Riffle Shuffle je bolj, da mešaš tako, kot znaš, ker je pač... Ne vem, zakaj me pol sileš, ne imamo? Ne, pač sej, lej. Ja, sej, sej te bom vidiš, naučil. kakšna je razlika. Tako. Se pravi, jaz sem tle 4-krat sem imel pač karte, ki so skupaj bile. 4 pa 5. Ja, take, ki sem imel jaz ocene v osnovni, čeprav bolj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to kar po vrsto. Ja, pa res. Ja, no, tako da sem dobil 80 točk, ti si jih imel pa kar ogromen, ti si pa dobil 40 točk. Ne, 8 točk, 8 točk, Okay. Ti si jih pa 40, jaz že naprej preveč razmišljam. Tako da, v bistvu zelo dober, samo 4 v bistvu kupčki, to je 8 točk, tako da to je v redu. Grega je zelo dobro zmešal. Ja, tako da, cool. Zdaj greva pa na naslednji način mešanja, je pa ta klasika, ja. Tako da dajva mi dva naštimati na pol minutke. Zakaj pa to ne ostane? Ja. Ok, gremo. 3, 4, akcija. Moraš si jih malo tako, gor pa dol daš. Ja, no, sej, kakor jih... Se pravi, se kot 10.000 krat. Ja, 10.000 krat moraš to narediti, to. Padla mi je, shit, to pa ne velja. Še 7 sekund. 5, 4. Se te alarm zbudil, imaš ti dole za budilko? Ne. Te kam zadane? Ok, no, greva zdaj še te preštet, pa bomo... Sva nazaj! Sva preštela ta način 2x3x4, sva se zmenila, tako da jaz sem dosegel 74 točk, prejšnjo pa recimo 8. Matic je pa dosegel isto 40 točk. Jaz grem pa na isti princip. Tako da v bistvu tukaj si bil boljši ti, ampak ti si imel tudi drugačen način mešanja. Jaz sem samo v eno smer to delal. Jaz sem pa levo, desno, pa še kdaj sem vmes je. Še vmes dava, ne? No, vidiš, in to se obrestuje, tako da če tako mešaš, ali pa če ne znaš, Riffle Shuffle je isto, tako da je boljš, da tako mešaš, Ja, v bistvu isto je. Ja. Tako da, dejansko isto, ja. Ok, zdaj imamo pa še zadnji del... A smo v bistvu povedali od začetka, kako so sploh karte razporejene? Ne vem, če sva. A ne? So razporejene, kar ti povej. Ne, kar ti se ti spomni. Od asa do kralja, pa pol karine, pa pol pikove in na koncu križove. Tako da, pač tako smo dali zaradi tega, da so barve skupaj, zato da se bolj vidi, kjer so zmešali. Pa da oba dva isto tako, da imava čisto isto postavljeno. Tako da ja, evo, še zadnji del. Zdaj pa wax on, wax off. Tako, evo, 30 sekund, 3, 4, zdaj. Sam tole, po mojem, res še najbolj slabe, nekaj jaz jih sam vrtim. Ja, sej, zaradi tega moraš imeti pa ta svoj način, da... Ja, se moraš face naučiti.
Po mojem se dele tole ful slabo sliši, ko mi dva rukava tle mikrofon. Mogoče sploh nadela mikrofon, tako da nima veze. Ja, pa naj, pa itek unala karta. Evo. Moraš proti drugmu. A ja? Ja. Pardon. Da oni vidijo, veš, kere karte. No, da vidimo, kaj sva zdaj naredila. No, Sam pol, to, a veš, če imaš enega Raymana na un stran, un si zapomne, kako ti tola. Ja, no, sej zaradi tega moraš pa pol še tako. Unika pa tega ne delajo, morajo pa vse tako narediti, veš, na roke, ampak pač del cajta traja. Ne. Ok, gremo mi dva štet, pa da vidimo, kako sva še zadnj tega naredila. No, kot bo zdaj dokazala, da je to dejansko res najboljši način. Jaz sem imel samo 2 karte, ki sta bile dejansko eno zraven druge. To se pravi 2 točke. Pa se pravi 3 variant, 3 kupčki, se pravi 2, 4, pa teh 6, 10 pik v tem primeru. Tako da je očitno res najboljši način je dejansko... Tako otroški je. Ja, ker ne znaš veš. Ga sploh ne, pa mek dejansko. Ja, ampak če delajo to v kazinojih, pa posod pol najverjetneje. Koliko pik je imel? Si ti zmagal, ne? Ja, 2 točke. Ne, mislim tako, vse skup. A ja, to se tudi greva. Ja, 6 pik si imel več, manj kot jaz. Tako da, če vse skup pogledamo, se malo bolj znaš mešati. Malo bolj znave. V bistvu smo dobro nesli v uniji klasični. Tam si dobro zmešal. Sem kaj naučen. Tako da ja. Sem pa zmagal še zmer jaz. Ja, no, zdaj pa za konc še fun fact, ki ga bova povedala. Dejansko, točno tako, ko ima midva dele karte, recimo, oziroma kdorkoli doma, ko imaš kakorkoli jih že imaš neki zmešane karte, najverjetneje si edini na tem svetu, ko ima točno... V vesolju. Tako, ko ima točno tako karte. Nobeden jih trenutno, najverjetneje je zelo majhna šansa, da jih ima, ampak najverjetneje imaš edini, ko imaš točno tako karte, tako da se lahko počutiš unikatnega. Za primerjavo sem jaz naredil, koliko je to velika številka, se bo izpisala, to je ogromna številka. Se je že izpisala? Ja, se je že izpisala, velika številka. Zdaj pa za primerjavo, recimo, koliko metrov je okrog ekvatorja, no, preber. 40,000 pa še nekaj? Ne, 40,000, 40 milijonov. A ja, metrov, no dobro, sem kilometrov. A ja, to pa ja, kilometrov pa ja, metrov. Okay, 40 milijonov kilometrov je, ne? To je ta številka proti tej. Ja. Misliš, da je velik, ampak dejansko ni, ne? Če damo v milimetre, je to samo še 3 nule zraven, ne? Pa je še zmer zelo daleč od tega, koliko je kombinacij. Če gledamo, koliko je oddaljeno Zemlje od Sonca v metrih, evo, razliko. Pa oddaljenost Sonca do bivšega planeta Plutona. Ta razlika. Ja. In en izmed prejšnjih oddaj sem videla govorila o Rubikovi kocki. Koliko kombinacij je? Ja, ki ima res ogromen kombinacij, ki so primerjali iz loterijo. Koliko je v bistvu sedmica malo proti kombinacijam Rubikove kocke. No, pogledajte to kombinacijo razlike. Še zmeraj, zelo velika številka, tako da lahko z lahkoto rečemo, da najverjetneje imaš tako, ko imaš dele trenutno karte, si edini na svetu. Ja, in nikoli več jih ne boš imel tako, v bistvu, razen če jih zložiš, ampak... Če si jih zapomniš točno, kako jih imaš in si jih zapišeš in si jih tako zložiš, pa jih boš najverjetneje imel, drugače pa ne. Tako da, glede na taki bateriji bova zaključila oddajo. To je zanimiva zadeva. V bistvu zanimiva, ja. Tako da, lep petek, pa se vidimo, ne? Drug teden. Lep petek, čau.